reči, malo se odzvati na tale sedanji nastop. Glejte, ja v socializmu živite, ne? Tam so vsi ljudje v tej dvorani vedno zapartisnali, složni so bili kot 300 bogov, če je kjer glas povzdignul, leto 71 so ga pa odstranili. Ja, tukaj smo zato, da opozicija opozarja vlado, kaj dela narobe, ne? Zato smo plačani, smo plačali za to. Ne zato, da pritiskam na knofe tiste, ki bi vi radi. Druga zadeva, predsedujoči, vi skozi govorite, ja, dajmo že predsedniku vlade možnost, skoda jo nima. Ja, kdo pa je to rekel? On ima po poslovniku pravico, kadarkoli dvigniti roko in dobi besedo. Po poslovniku, ampak noče, v redu. Se s tem je tudi vse odgovoril, ne? Gremo še naprej. Poglejte, nekdo je, gospod Škoberne, napadil gospod Jelko Godec, ne, in je rekel, glejte, sklicala je preiskovalno komisijo, ravno danes, ko je to to. Obratno, predsednik državnega zbora je že tretjič sklico sejo državnega zbora, takrat, ko je ona vabila priče in sklicala sklicala sejo. Ta seja je bila sklicala lani decembra, ne. A vidite to zavajanje, ne? A vidite to zavajanje, ne? Naprej. Gospod predsednik državnega zbora, ustavna obtožba je zloraba. To je zloraba. Ja, hudimana. A ni predsednik državnega zbora ima ta prvo največjo plačo v tej državi, poleg predsednika vlade pa države. Potem bi pa rekel, te ustavne obtožbe ne bomo obravnavali. Ne bomo obravnavali, bi rekel, in bi povedal, zakaj ne, ki ima pravni temelj za tako početje. Se pravi, predsednik vlade, države, parlamenta lupa, ne, kot se temu reče. Naprej, poglejte, govorili smo še, seveda, o vseh tistih, gospa Murglova je naredila celo predavanje, ne, o tem, da jih je 750 vložili vloge, da jih je 316 bilo odločeno, 137 odobreno. Ja, vsa razlika, ki je pa nastala, je šla na zahod in bo prišla nazaj v skladu z Dublinom. Ne? Torej, ne zavajati Slovence, ne? Mene ne morete zavajati. Ja, vsi bojo nazaj prišli, vsi smo jih tukaj imeli, vsi so tu dali vlogo. In Dublin je jasen, nazaj bojo prišli. In vzeti jih bomo morali, ja ne? Gospod Horvat je rekel, predsednik vlade po svoji ni odločil po svoji vesti in volji. Ja, zdaj pa mene strah. Če predsednik vlade ni odločil po svoji vesti in volji, potem drži moja teza, da ga je nekdo izsiljeval. In še vedno sprašujem in še vedno sem želel imeti odgovore od predsednika vlade, ki jih tudi jaz nisem dobil, a ne? Naredil je celo predavanje, kako je tisti člen zakona o tujcih možno uporabiti. Ja, predsednik vlade, imeli ste možnost, da ga uveljavite tisti četrtek na seji vlade, ne? Pa vam je gospod Erjavec in Židan rekel, da ne bo šlo, ne, in notranja ministrica, ne. Zdaj spet ponavljate isto zgodbo, spet razlagate isto mantro, da ste ravnal zakonito. Ja, nažente uneti pes koalicije, ne, odstavite notranjo ministrico. Če mislite, da nimajo prav, sem jaz mislim, da ima ona prav. Torej, da nimate zakonite podlage za tako ravnanje, kakršno ste se šli. Torej, poskus podelitve statusa skozi zakon o tujcih 51. člen. Te pravice preprosto nimate in te možnosti preprosto nimate. In karkoli boste v nadaljevanju, jaz ne vem, če se boste sploh oglasil, ne, zdaj vidim, da je to čufar metoda, ne, ko si tiho gledaš tla, se malo nasmejiš, ne, pa je seja končana, ne, to je čufar metoda, ne, to smo imeli v prejšnjem sestavu državnega zbora, ki ni nič povedal, ampak se je malo smečko, ne. Ampak, veste, resno interpeliran človek ali ustavno obtožen, pa vendarle, ne, jaz sem sedel tam, ne, kot bom rekel, tist, ki je doživel interpelacijo, prvič, kar je, šel sem ven samo na en sendvič, ne, tak pa tule čez tista najmanjši prostor, ki so to pač fizične, fiziološke potrebe, da sem bil pa tukaj in sem redno porabil ves čas in redno odgovarjal. To tisti poslanci, ki so tukaj bili, tudi vedo. Mi tega danes nismo doživeli, ne? Ampak doživljamo neko akademsko predavanje, doživeli smo cel kup žalitev strani gospe Kustec Lipicer in to je to, ne? To je to. In doživeli smo še ta moralne nauke, kako moramo biti pridni, kako moramo enako delati za državljane, tako kot so v socializmu, a ne, ne?
Ja, zakaj smo pa potem sistem menjali leta 90? Zato, da smo dobili opozicijo pa koalicijo verjetno in nek drug sistem, ki ga nismo želeli. Jaz bom na tej točki se ustavil in seveda lahko ugotovim, da žal meni niste povedali nič. Ne poslanci koalicije in ne predsednik vlade. Žal. Hvala lepa.